Uai, tu detektyvas, kai įgart savo mėsam paikę išdreibu. Uai, stu musko, alo. Okei. Kill it with fire, heat wave. Endrug dėl te įgart sakė paikę išdreiblą motkoda. Dobar dan, bodanas. First con... A nisam doži na redu. Ha, čia sam tu... To je druga verzija igrce kaj zlaudaš na Steamu, ampak malo sen stvari iz prve igrce. Super. O, Pike. Pogledajte ga. Oj, oj, oj. Okej, zdaj se pa lahko malo izživljamo. Ule, druge slike. Likuška. Minih. Ej, enega sem udaril, ne vseh treh. Samo nič slike, zih je kakšna misija, da uničem slike. Vandalizem. Lahko razbijam šipe. Oh, spomini na osnovno šolo. Ha? Kje ste? Sam slišam vas, mate. Kva so tog velike te žvali? Ej, open closet door. Ja, če ni umare tukaj, kaj ti je igrca? Dej mi, s knjigo te moram ubiti. Misijo moram narediti, tako da dej da bukle vržem v tebe. Prvič, ko so koristne malo bukle. Kje si? Ne? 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 O, ja! Stari, 50 bukel imam v roki, pa ni dost, da te enkrat z njimi prbijem. Nisem vedel, da so to Jim Carrey pajki, ki delajo že te zvoke. A te lahko zmečkam, no? Končen. O, pejt sem hudi. Loga. Mater so trduživi? Model, dej malo steroidov, pojem. Pojem? Pojej, da už lahko enkrat užgal, pa je to to. A kdo se kle spet premika? Tišina. Potišina. Ko je to? Uuu, ninja! Pajek, slišim te. Oooo, lezi ta. Hap! A sem ga? V prejšnjem življenju sem bil v srednjem veku. Kvo pa, ta model... Močni pajki, kar lampe premikajo. Lega. Ne. Ne. Ne, a lahko se namer? Ne. Bruce Lee ne bi bil glih ponosa name, a? O, darilo! Protein shake, hvala. Proteine sem dobil, mogoče je to ta moč, ki jo iščemo. Kje je tukaj pajek? Slišim ga, ampak ga ne vidim. Mogoče ga lahko prestrašamo. Lega! Na DVD-ju je bil. Lega! Model je gledal. A, koga jaz gledal? Spike je gledal, ki se... Ki se... Pa del, reproducirajo. Kam bežiš? Lego! Stari, imajo kar energije. Še na igralni konzoli, prokleti odvisniki te pajki. Sam TV pa konzol, a ne? Pejt sem. Dobar dan. Ha! Mater, za rožo primam pa jih paj gore. Snor. Lugo! Grupirajo se na mene. O, če bi bili sam taki pajki v življenju, kva bi bil svet lep? Sam tako malo bežijo, ti jih moš pa s knjigo prbiti. Problem, samo eno zeleno sled pustijo, kakor da so alien. Kjer bo gorel? Pokaži se. Glej ga! Uiii! Kaj je hot dog, ki se premika. Ja? A si ti preživel ali si umr... Okej, okej. Ogen je vedno rešitev. Stari, dlaka na nogi se mi premakne, zdaj pa jaz mislim, da je pajk na men. Preveč se v igrcu uživim. V WC-u je eden! Je še kdo tukaj? Oooo! Baby še... Kdo kle notri? A ni bil klem pajk še? Pi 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 pajki, je še kakšen živ? Ha? Kill spider using revolver. Okej, kje pa so? Aaaa! Namer bot. Namer bot. Enga imam. Challenge failed, kako? Without reloading, aha. 5 od 5 moram ubiti, jaz ne znam te igrce. Jaz nisem tako natančen. Kje si? Ta misija ni za mojo natančnost, jaz imam raje ogen. Ne. Sem Američana, nisem. Pokažem, kako se strela z orožjem. Lepa. John Wick. Kje si? Pokaži se iza vogala. Kako sem to volil? Ne, ma dej, no. Aj, lahko sam skurim. Aj, lahko. To kar stropa dol pada, a? Okej. 2 od 2. O, ja, še 2. Še enega, kje si hudič? Okej, počas. Ne, še en metek imam. Ustav se. Kje sta? Ustav se. 4 sem imel. Ampak preslabo. Če moramo iztrebat pajke, moramo vse iztrebat. Dej Magnum 7, 5, 3, 5, 7.
rešetirajva ih. Pi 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 pi. Amerika. Ne, voboda. Kako se to... Poiskušte vilka ogromno. Dej, mrš, on, mrš. Vem kaj je problem, tole, tole, jaja, občutljivost, dejmo kar na 30. Kar na 10 občutljivost, tako. A to je, kje razlike sploh bilo? Ja, kar počas, sledimo jim. Saj smo ja, lovec. Pismo! Ne, ne zdaj laufat, počakaj, počakaj. Joj, ker se bojejo, ful hitreji laufajo, to moramo paziti, ne jih prestrašati. Se oni mene. Kaj, ne gre počas. A! Na njemu je bila, na njemu je bil metek. To ni fair, premehni so pajki. Kdo bi zmaknil, mom pajke strelil? John Wayne. John Wayne bi jih strelil. Ponosen. Ne, jaz bom to upravil, pa če bom klet cel dan. A lahko dva z enim metkom? Živ, jo. Aha, enega imamo. Dotikala sta se, jaz sem jo strelil. Kva, kva tu klaufate, počaki. Yes. Šenga. Šenga. Yes! Kaj nač, v easy, v prve, ste videli? V prve. A je to to, kar sem jaz za nares ploh? A, vse objektive sem naredil, 5 od 5, kljukca. Kaj, 15 minut sem bil klej, okej. Okay. Sem pa 34 pajkov bil. Ubil, ni za kaj. To, škog pajkov je to manj, kaj bote ljudje čez noč pojedel. Objekte lahko dal vržem. Ja, pa vzem en proteinski šejk, a ne. Kaj moram narediti? O, e! Sorry. A, slike moram uničati, 10, okej. Okay. Loga, a to moh unič... Model! Tale slika je pa kar konkretno moč. Vajno. Kuku! Živja! Ja! Živja! Pet nazaj spad. Večan spanec. Ko ne veš, kje so pajki, uniči vse. Še 5 slik moram uničiti. O, grafična kartica, yes. O, mati pajek! A tu ta velike ima... Kam se skrivaš? Pej ti izpod posle, hudič. Lega! A ne, v malici si už ti men skrivil, da kaj luč pržgem, da me šaufsnest. Ne, ne, se poznam te črne misli, pajk. Lega, kva se skrivaš? Posla zrgo. Obožujem ta zvok civljenja. Veš, to je, ko mladi pajki umirajo. Kaj se pa ne počutam slabega, če otroci umirajo. Od pajkov, se razume. Se razume. Kvatko tam nore tu je, že dvakrat sem mogel svetlovo spremeniti. Ulomi. Jehove priče, živjo. Naj bo ogen. Neki poka kle noter, po moj eden umrl. O, beži, beži, vodo išči. Lojko je preživel sam krvavo rdeče, svaka čast model, pejt sem, runda 2. Tega pa ne moreš preživel, aj, prav, pejt. Okej, okay, tega ne moreš preživeti. O! A to je bil mati pajk? O, to je pa nočna mora, da ubija še enega pajka in gre milijon pajkov iz tega ven. Wow, sem klekov ga sližil. Pa kako se ti spet v predalu skrivaš, če sem te že obokle? Zraven trupla se model skriva. Wow, veš, to je dober green screen setup, ne pa tako, kaj imam jaz. Lej spet še en mati hudič, pejt sem. O, tega pa noč preživel, pejt sem. No, už ti še malih satanov ven rodila, hudič, pejt sem. Bri! Štir na en ogen. Kaj naj pa z energy drinkom? Kaj pa energy naredi? Energy upočasni čas! Ha! Ja, definitivno, tako dela energy. Nič. Tako ja, zdaj ima boljše zračenje. Kje se skrivate? Ne skrivaj se. Hitrej bo konc tvojih muk. Nič telefon! Skor v koš. O, zlati ključ. To je ono, kam mesto odpre. A je za tole. O, ja pa je. Živja. A, jaz bom kar zakuril. Prav. Odličen zvok. O, mati satan. Ja, vi kar bešte mladeniči, sam vi pa ne morete preživeti dvojnega pekla. Še kdo? O, a to moram tudi uničati.
Aj to sliko tvoje mame. Sreća. U nič. Aloh ti green screen za kuram. Lahko. Ogen mam. Hitro se pokažite. Pap se matru, želeno če imaš lahko ogen. O, zmanjka logna. Še kdo? Še kakšen pajk? Discover a hidden room. A ni klele ena skrivna soba? Daj knjige ven. Knjige ven. Aha, vidiš. Sam jaz vedel. Spet klepajki, kako? Ne? Nooo! O-o! Ne, ne, nočna mora. Nimam več ogna. Kaj je? Aj, dober. Super. Še kdo? Kaj imamo notri? Kitaro? Ali kovček denarja? Misliš, da to ni malo prehudoži za pajke? Ha? Ne? Okej. Ma, doza do nas. Olej, clo novo si odprla. Sam to je doza današnji video. Upam, da vam je video všeč. Pritisnite like, naročite se, lep dan še naprej. Aj, čau.